Živja, sem Neža in sem vodnica agencije Oskar. Potovanja meni pomenijo vpogled v celo vesolje možnosti življenja. Dajo mi priložnost, da raziskujem zunanji svet in tudi svoj notranji svet. Predvsem pa preko potovanja lahko spoznavam in izkušam življenje skozi vse moje čute. Vizija, ki me vodi na potovanjih, je, da pustim deželi, da usmerja mojo izkušnjo. In na tak način poskušam vzpostaviti res pristen stik z njenimi ljudmi in njeno kulturo. Moj življenjski moto je, da po poti hodim z odprtim srcem in z odprtim umom. Vabim vas, da vse domače, da vse poznano pustite doma, da se odprete novi izkušnji, novim dogodivščinam in na tak način spoznate tako novo deželo, kot mogoče še kakšen neraziskan delček samih sebe. Hvala!